predstavnikom koordinacije domoljubnih in veteranskih organizacij Slovenije. Članice KUDVUS-a so za neodobravanje prijelo vabilo na državno proslavo ob dnevu upora proti okupatorju, ki bo ponovno na Mali gori, na katero vabijo predsednik Republike Slovenije, državni zbor in vlada Republike Slovenije. Smatramo, da bi prazniki morali povezovati in ne razdvajati. Mala gora je bila že lansko leto prizorišče slovesnosti ob dnevu upora proti okupatorju, zato so predstavniki KUDVUS, zlasti pa društva Tiger Primorske in Zveze združenj borcev za vrednote NOB, pojasnili, da prvi napad italijanskega okupatorja in domačih izdajalcev na Tigrovce na Mali gori ne predstavlja ne začetka in ne celovitosti narodosvobodilnega odpora slovenskega naroda med NOB. Lokacijo proslave zato razumemo kot namerno spodkopavanje zgodovinske vloge osvobodilne fronte slovenskega naroda in težnje po načrtom se obračanju dejstev o kontinuiteti nastanka slovenske države. Predstavniki KUDVUS bodo svoj protest, smo danes izrazili pri predsedniku vladi, predsedniku republike na srečanju danes 21. aprila, in predsednik je tudi izrazil svoje nestrinjanje s tem, da je to ponovno na Mali gori in je tudi ni bil s tem vsem seznanjen. Članice KUDVUS so tudi mnenja, da takšno ravnanje ne prispeva k krepitvi domoljubja in medsebojnega spoštovanja med Slovenci. S to svojo stališča pa bodo KUDVUS še dodatno pojasnili danes na tej konferenciji, in seveda predajamo lahko besedo predsedniku Marjanu Križmanu, pa predsedniku Gorazdu Humarju, pa še kateremu izmed vas, ki boste lahko to seveda povedali, dopolnili in izjavili to, kar gre javnosti.